Po 2 letih se vračamo na Kickstarter z 2 novima izdelkoma. Prvi je v bistvu Hummingbird Feeder, v slovenščino bi se slovenilo kot krmilnica za kolibrije. Tudi za evropski trg pa je tam tudi ta ptičja kopev oziroma bird bath. Recimo lastovica ne je semen, ampak se hrani izključno z insekti medtem, ko letijo, se pravi med letom. In taka ptica ne bo nikoli obiskala krmilnice, ki je v bistvu namenjena polnjenju semeni. Bo pa vseeno se rabila hidrirati, bo žejna, bo se prišla ohladiti. Gre za to, da skušamo te ptičje selfije razširiti na čim več ptičjih populacij, da zajemamo še več podatkov. Tisti nek prvi občutek, ko smo v bistvu začeli izvajati prve teste pred zdaj že skoraj 3 leti, je vendarle nekako se zdelo, da nagovarjamo tiste hardcore ptičje ljubitelje, pa se je izkazalo, da v bistvu Bird Buddy nagovarja mnogo širšo skupnost. Torej, več kot tretjina je denimo rekla, da pred Bird Buddyjem nikoli ni krmila ptic. Medtem, ko smo se resneje lotili razvoja, pa to smo se bili tudi primorani oborožiti z sodelavkami in sodelavci, ki so ne le ljubitelji, ampak dejansko študirani znalci, da tako rečem. Hobi res tak, da te posrka, da te okuži, je pač neverjetno lep. Kickstarter in podobne platforme so v bistvu ključnega pomena za razvoj kakršnihkoli produktov, ki terjajo v bistvu hardware razvoj. Se pravi, jaz sem celo življenje se loteval produktov zaradi strasti in nisem štel, preden je 1000 ur minilo, preden sem prvič komu sploh pokazal ali pa vprašal, kaj si misli ali pa kaj. Tukaj je pa bila zgodba obrnjena v to, da smo najprej šli validirati, a je to nekaj, kar trg hoče, kar si kdo želi, kar je kdo pripravljen plačati, in šele potem šli v razvoj. Moj nasvet tukaj bi bil, da ne preveč čustveno obravnavati svojih idej. Tako za vsako dobro pride 100 slabih in ne zgubljati preveč časa z njimi, dokler ne dobiš nekih signalov, da se ti to splača. Zdaj, če gre za neko tržno for profit idejo.